You know the brand, now meet the man. Oziroma, poznate ime, sedaj spoznajte še človeka. So pred nedavni v eni izmed ameriških revij naslovili svoj intervju z Igorjem Akrapovičem, tehničnim gurujem, ki preko 20 let vodi svoje podjetje Akrapovič izpušni sistemi, kjer mu je skupaj s 600 zaposlenimi minuli konec tedna uspelo, kar predtem ni še nikomor. Postali so svetovni motociklistični prvaki v tako rekoč vseh razpisanih kategorijah. In ne samo to. Letos se nam je pravzaprav vse skupaj fantastično teklo. Imamo do zdaj 14 naslovov prvakov in to bi rekel res v vseh kategorijah od motokrosa, endura, GP1, 2, 3, superbike z Biagijem, ter pa recimo tudi z Audijem Le Mans serijo in mogoče zanimivost tudi BMW z našim izpuhom zmagom v DTM-u. Tako da je ta paleta zelo široka in jo bo zelo, zelo težko po moje še kdaj ponoviti. In res, če poznate znamko, spoznajte še človeka. Kdo sploh je Igor Akrapovič, mož, ki ga po božji časti motociklistični svet? Ljubljančan, ljubitelj hitrih motociklov in tehnike, nekdani dirkač, državni prvak in vizionar. Zaradi fanatične predanosti, hitrosti, adrenalinu in vetru v laseh ter zvoku motorjev so ga nekdaj na dirkaški sceni poznali po vzdevku fanatik. Mitja Gustinčič, dolgoletni novinar in urednik motociklistične revije, se spominja. Jaz sem bil na prvi dirki v Prnjavoru, ko je on nekaj iz Anglije ali kaj eno Yamaha TZ pripelil, fanatika, ne? So to zakurbljenje v borju rekord staze in to še danes stoji, ne? Ni bil ben hitrejši. A dirkal se med topoli. On je bil mister perfektni že takrat. Mister Perfektni pa je zaželen gost tudi v dirkaškem pedoku, čeprav na dirke zadnje čase le redko zaide. Prejšnja leta sva vsako sezono enkrat vsaj bila na dirki, no, zdaj le mogoče malo manj, pa planirava, da bova tudi v prihodnosti še hodila. No. Dirkači so obiska zakonca Akrapovič vedno veseli, tudi zato, ker za uspeh, kot je naslov svetovnega prvaka, običajno pade nagrada. Jorge Lorenzo, svetovni prvak sezone 2012 v razredu MotoGP, je Akrapoviča spoznal na dirki v Mizanu. A nice guy, very sympathetic, and also I'm very happy that he gave me the present of some house for my entry, BMW. So I just thanks his present. Podjetje Akrapovič je pred kratkim kupilo dodatnih 20.000 kvadratnih metrov proizvodnih prostorov, kamor bodo širili svojo dejavnost. Sedanja tovarna v Ivančni Gorici je namreč za 600 zaposlenih postala pretesna. To je tudi eden izmed razlogov, ker dobro, tudi avtomobilistični in motociklistični segment nam raste, da smo pač zdaj investirali v nove objekte v Črnomlju, kamor bomo selili proizvodne izpušne sistemov in poskušali tukaj na te lokacije v Ivančni Gorici z rastjo livarne Titana. Ljudje v okolici z velikim zanosom čakajo, ali bojo zdaj službe. Ker mu verjamejo. Akrapovič raste na poslovnem in športnem področju. Kar se tiče posla, Igor pove. Smo pač začeli tudi z drugimi tehnologijami, tako kot je precizijsko litje Titana. Investirali smo v livarno, ki zdaj pač počas dobiva prve posle. In ti posli so tako, imajo zelo širok spekter od avio do medicine. In tudi na športnem področju se obeta doseg novega menika. Lani so praznovali dirkaško 20-letnico in zbrali dirkalne motocikle na razstavi v tehniškem muzeju v Bistri. Letos so pobrali vse naslove svetovnih prvakov. In naslednje leto? To lahko rečemo, da bo Valentino Rossi prvič uradno nastopal v razredu GP z našim izpuhom. Tudi ta trdnjava je, kot kaže, osvojena. Devetkratni svetovni prvak in največji zvezdnik tega športa bo drugo leto na motorju vozil Škorpiona. V čem je posebnost Igorja Akrapoviča, da je z družinskim podjetjem lahko tako uspešen? Je oseba, ki z doseženimi rezultati nikdar ni zadovoljen. In sploh ima neko vizijo, ki je mogoče ostali nimajo v naši državi. Jaz se spomnim njegovih začetkov. Vsi so bili vedno skromni, on ni bil pogolten človek. On se ni pohvalil, da je kupil novo jaht, on se je pohvalil, da je kupil novo mašino za krivljenje cevi, na kateri je sam delal, kaj jaz vem, katerega leta še. In kaj pravi Akrapovič? Razkrivamo formulo uspeha, ki bi jo drugo plačali v številnih slovenskih podjetjih, kjer jim teče voda v grlo. V bistvu stalno treba organizacijo prilagajati in spreminjati, vlagati treba v razvoj raziskave in v nove tehnologije.
Jaz mislim pa, da je en glavnih problemov v Sloveniji glede propadanja podjetij je pa seveda ta privatizacija, ki je bila peljana zadnjih 15-20 let. Kljub svetovni ekonomski krizi gre Akrapovičevo podjetje naprej in navzgor že od vsega začetka in predvsem zaradi tega in ne samo zaradi osvojenih naslovov prvaka, smo Igorja Akrapoviča tokrat izbrali za ime tedna in se v predvolilnem obdobju, v katerem se ravno nahajamo, vprašali, če bomo v prihodnih letih med predsedniškimi kandidati za voditelja države zasledili tudi kakšnega od njemu podobnih imen.